V kostanjeviški občini z okrog 2500 prebivalci je zgrajenega okrog 12 kilometrov kanalizacijskega omrežja, vendar je na centralno čistilno napravo priključenih vsega 266 gospodinjstev. Zmogljivostjo 2200 populacijskih enot ta trenutno obratuje le s polovično močjo. Kaj je največja škoda, ne? Zato bomo se imeli, da bomo čim več vodo probali nekako na to čistilno napravo prepeljati in da bo ta čistilna naprava v funkciji. Dobršen del kostanjeviškega občinskega središča z okolico kanalizacijo že ima. To bodo še letos uredili v novi soseski ob Ljubljanski cesti. Načrti so, kot poudarja župan, že pripravljeni tudi za drug pomemben odsek. Mi imamo zdaj projekt komunalne infrastrukture in kompletno rekonstrukcijo, so kompletno dokumentacijo v občini že eno leto za obnovo Grajske ceste. Čakamo seveda te razpise, ki se nekako v tej perspektivi 21-21 načrtujejo. Če bodo s prijavo na razpis uspeli, se bodo prednostno lotili temeljite prenove Grajske ceste. Po pojasnilih župana so hkrati ponovno pristopili še k izgradnji kanalizacijskega sistema v Črneči vasi. Smo predali dokumentacijo našemu nadzorniku in projektantu, da preveri, kakve možnosti se so, ali čistilno napravo v Črneči vasi, ali povezati Črneči vasi in Štrt skupaj, ali možnost priključitve na našo centralno čistilno napravo. V minuli finančni perspektivi nepovratnega denarja za sisteme manjše od 2000 populacijskih enot ni bilo. Čeprav bo po oceni kostanjeviškega župana podeželje zaradi nižjih stopenj sofinanciranja še vedno zapostavljeno, podporo države prepotrebni izgradnji kanalizacijskih sistemov pozdravlja.